Ja, hvala lepa za besedo. Torej, s profesorico Virginela sva se odločili, da bi od bližje pogledali, kako je profesor Melik pristopil k preučevanju mest na Slovenskem in kako je raziskal urbano zgodovino, zlasti Ljubljano in pa Trst. Torej, same začetke raziskovanja slovenske urbane zgodovine lahko pravzaprav zasledimo že v samem medvojnem obdobju, ko Franc Cvitar v svojem članku iz leta 1937, torej problemi zgodovine slovenskih mest, ugotavlja, da so zametki pisanja urbane zgodovine se že pojavili v tem obdobju, da pa je kronološki fokus na mesta zaobjel zlasti zgodnejša obdobja, ter da je zanemarjen zlasti tisti del, ki se ukvarja z vprašanji razvoja mest v 19. stoletju. In zagotovo lahko rečemo, da Vasilij Melik po drugi svetovni vojni že pravzaprav z izdajo svojega prvega članka v Geografskem vestniku zapolni ta manko. Namreč njegov članek se ukvarja z vprašanji, kot so definicija naselja, statistična kategorizacija naselij po velikosti, zgodovinski razvoj numeracije in konceptualizacija statističnih kategorij. V svojem naslednjem članku, ki ga izda torej desetletje kasneje in se ukvarja tudi s to temo, torej rast mestnega prebivalstva na Slovenskem pred prvo svetovno vojno, se sprašuje, kako urbaniziran je sploh bil slovenski prostor in katere kraje na Slovenskem sploh lahko umestimo med mesta. V tem članku tako zavrne pravilnost avstrijske statistične kategorizacije, ki med mesta uvršča naselja z nad 2000 prebivalci, zavrne tudi pravno formalno kategorizacijo naselij ter meni, da je na Slovenskem za mesta moč imeti vsako naselje z nad 1000 prebivalci, ki nima več agrarnega značaja. In tukaj kot ključni kriterij uporabi ravno ta gostota prebivalstva na hišo. Torej, Melik na podlagi tudi kasnejših analiz zagovarja tezo, da se je proces koncentracije prebivalstva in rast industrijskega prebivalstva na račun kmečkega na območjih naseljenih s slovensko govorečim prebivalstvom začel že pred prvo svetovno vojno, ter da v tej dobi mnoga stara središča, tranzicije oziroma preobrazbe iz predindustrijske dobe pravzaprav niso, v novo dobo niso več preživela. No, v članku, ki ga izda desetletja kasneje, k problematiki centralnih naselij na Slovenskem, ponovno naslovi vprašanje, kako kategorizirati mesta na Slovenskem in vzpostavi hierarhijo med glavnimi deželnimi mesti, okrožnimi mesti in mesti, ki so sedeži okrajnih glavarstev. Tako pravzaprav tudi ugotavlja, da je mestom dajalo specifičen pečat ravno uradništvo. Pri tem velja omeniti, da ko se Melik ukvarja za urbano zgodovino, poseže tudi v obdobje srednjega veka, recimo v svojem članku Mesto Civitas na Slovenskem. V 70. in 80. letih pa recimo proučuje razvoj naselij v posamezni občini, kot so denimo Kranj, Domžale, Kamnik. Pri tem, ko se opazuje njegovo proučevanje urbane zgodovine, je seveda se zlahka opazi, da zelo pogosto se ukvarja tudi z analizo političnega življenja v mestu, kar je pravzaprav logično, saj njegova osnovna preokupacija oziroma raziskovalna os ostaja ravno politična zgodovina slovenskega prostora in v tem okviru raziskuje tudi torej urbano zgodovino mest v člankih, kot so Celje in leto 1848, volitve v Kranju 1861, 1929 in še bi lahko naštevali. Torej, zanima ga narodnostna diferenciacija v mestih, razvoj slovenske narodne zavesti in pa nastanek naših strank. In ravno tudi iz teh študij se potem pravzaprav potrdi njegova osnovna teza, to je, da so Slovenci med leti 1861 in 1914 najbolj napredovali, ne le v političnem, temveč tudi v gospodarskem, kulturnem smislu, skratka nacionalnem. In to je konec koncev teza, ki še vedno pravzaprav ni presežena in jo lahko najdemo tudi recimo zapisano v
prvi knjigi Slovenska novejša zgodovina 1848-1992. Ukvarja se recimo tudi s Tafejevem obdobju in ga ocenjuje in tudi tukaj pravzaprav njegova teza, da so Slovenci že povsem razvit narod z razplasteno družbo, z razvito kulturo, znanostjo in umetnostjo, z najrazličnejšimi gospodarskimi, političnimi, kulturnimi društvi in organizacijami, povsem izoblikovanimi jezikom in strokovno terminologijo, pravzaprav se sklada s tezo in profesorja Petra Vodopivca, kot recimo tudi Frana Cvitra, ki pravzaprav že prej piše o tem obdobju. No in pri tem seveda je tudi zanimivo to, da se razvoja mest in meščanstva Melik dotakne tudi v kontekstu socialne zgodovine, sicer bolj redko, pa vendarle v nekaterih tekstih, recimo v članku Središče, provinca in pa Meščani in zlasti v 90-ih letih in po letu 2000, recimo za članki, kot so Ljubljana pred prvo svetovno vojno ali kulturna orientacija slovenskega meščanstva okoli leta 1910. Torej, mesto razume kot prostor, ki ga pravzaprav niti socialna zgodovina jasno ne more zaobiti. V 90-ih letih kaže zanimanje tudi za proces urbanizacije slovenskega ozemlja, osredotoči se na razvoj Ljubljane in njenih predmesti in pa na topomastiko ljubljanskih ulic. V študiji razvoja mesta Ljubljane pred začetkom prve svetovne vojne tako ugotavlja, da je kranjska prestolnica v času, ko pridobi slovensko zunanjo podobo, ne zaostajala kaj dosti za razvojem mest v drugih evropskih državah, močno pa je zaostajala pomoči, saj je industrija na Slovenskem zelo počasi in šibko se razvijala. Poglejmo sedaj, kako je Melik pristopil k preučevanju Trsta. V članku Volitve v Trstu 1907-1913, objavljenem v prvi številki zgodovinskega časopisa leta 1947, je usmeril svoj pogled predvsem na socialno strukturo tržaškega prebivalstva in na njegovo geografsko razporeditev na ozemlju celotne tržaške občine. Pretres je vzel tako volitev državni zbor leta 1907 kot volitve v občinski svet leta 1909 in še volitve v državni svet leta 1911. Podrobno je analiziral razdelitev volilnih upravičevcev v volilne razrede po letu 1873, predvsem pa spremembe, ki jih je leta prinesel leta 1896, oziroma ki jih je prinesla nova volilna reforma, ko je uzakonila nov volilni razred poleg predhodnih štirih. Preureditev volilnih razredov in razširitev volilnega telesa po reformi iz leta 1907 je namreč odpravila nesorazmernost mestnega zastopstva v primerjavi z okoliškim in prav to zastopstvo je Melika še posebno zanimalo, ki je v Trstu trajala od leta 1850 in je omogočila, da je mesto stalo trdno v rokah italijanskega političnega predstavništva. Kot ugotavlja Melik, je v tržaškem občinskem svetu pripadalo mesto 48 predstavnikov, okolice pa le 6. Za okolico je bilo predvidenih 2530 volilnih upravičencev od skupnih 9126, kar je pomenilo, da je volilni tržaški volilni sistem nagrajeval italijanske meščanske stranke, predvsem liberal nacionalno stranko. Čeprav je tudi z uvedbo novega občinskega volilnega reda italijanska liberalna nacionalna stranka ohranila večino, se je predstavništvo okolice vendarle okrepilo in ne samo seveda po zaslugi izvoljenih kandidatov v stranki političnega društva Edinosti, ampak tudi predvsem z večjim socialdemokratskim predstavništvom. V svojo osvetlitvi mehanizmu tržaških volilnih sistemov in posameznih etap širjenja volilnega telesa, je ljubljanski zgodovinar prepoznal glavno os tržaškega političnega življenja v nacionalističnem boju. Zato je tudi na osnovi avstrijske statistike usmeril svojo analizo v proučevanje posameznih mestnih in primestnih četrti, da bi ugotovil, poleg politične orientiranosti tržaškega prebivalstva, tudi njegovo nacionalno pripadnost.
Milikovo poglobljeno ukvarjanje z zgodovino Trsta na prehodu iz 19. v 20. stoletje se je namreč vključevalo v napore jugoslovanske politike, ki je hotela svoje zahteve po priključitvi Trstva podkrepiti znanstvenimi zgodovinopisnimi dejstvi. Pomembno je bilo oskrbeti jugoslovansko diplomacijo s čim bolj natančnim poznavanjem etničnih razmer, razmeri na ozemlju, ki ga je zahtevala Italija. Da je Melik prejel po vsej verjetnosti konkretno naročilo ali vsaj spodbudo za pisanje članka o volitvah v Trstu strani politike, sklepamo lahko tudi iz nekaterih bibliografskih referenc in citatov. Ne nazadnje tudi zato, ker bi zaman te citate in te reference iskali, bi jih zaman iskali v poznejših obravnavah tržaške zgodovine in nasploh njegove, torej v njegovem ukvarjanju z urbano zgodovino. Nekajkratno citiranje Sperensa, Stalina in Lenina, sicer bolj kot Melikovo domačenost v marksistični doktrini historičnem materializmu, razumemo kot davek po vojnemu revolucionarnemu času, ne nazadnje zaradi nerodnosti, s katero je vključeval te citate in bom rekla te bibliografske navedke. Prebrala bom samo en stavek. Nadaljeval se je torej boj za enako volilno pravico. Na čelu tega boja je stalo delavstvo. Prva ruska revolucija je znatno pripomogla k končni zmagi. 26.1.1907 je šel zakon, s katerim so bili odpravljeni volilni razredi in uvedena v Avstriji splošna in enaka volilna pravica. Tako navedba Leninovega predavanja o revoluciji iz leta 1905 kot Stalinovega dela Marksizem nacionalna vprašanja, torej te omembe izpadejo kot tujek v Melikovem zgodovinopisnem pojasnevanju tržaške zgodovine. V študiju o velitvah v Trstu Melik navaja najpomembnejše zgodovinske študije o Trstu, predvsem delo Angela Vivante, Redentismo Adriatico, Storia di Trieste Attilia Tamara in potem La popolazione di Trieste, ki jo je napisal Pier Paolo Luzzatto Fegic. Na to delo iz leta 1929, ki ostaja še danes izredno referenčna demografska študija, se je v svojih razpravah Melik večkrat skliceval, zlasti seveda, ko je po tej razpravi povzemal podatke o socialni strukturi posameznih tržaških okrajev. Vendarle v argumentaciji teh italijanskih avtorjev oziroma v teze, njihove teze se ni poglabljal oziroma se ni spuščal, le v zvezi s Tamarom je pripomnil, da gre za nacionalističnega, sovjetsovinističnega avtorja, kar nedvomno Tamaro je. K analizi tržaškega volilnega predstavništva se je Melik vrnil v razpravi Trst in Dunajski parlament 1861-1882, objavljeni v zgodovinskem časopisu leta 1996. V njej je svojo pozornost usmeril pretežno na politično zgodovino. Analiziral je nacionalno pripadnost tržaških odposlancev, njihovo delovanje in politično opredelitev v Dunajskem parlamentu, predvsem pa zavezništva, ki so jih sklepali, bodi si z vladno kot opozicijsko stranjo, in zlasti z goriškimi odposlanci. V razpravi o razvoju slovenske nacionalno-politične zavesti 1861-1918 je Trst obravnaval kot zgodovinsko italijansko mestno naselje s slovenskimi vasmi v okolici, mesto na meji med romanskim in slovanskim svetom, ki je na začetku 20. stoletja postalo, citiram, največje slovensko mesto, saj je štelo več Slovencev kot Ljubljana. Pomembno se mu je zdelo počrtati, da je v Trstu za politično društvo edino zglasovalo več volilcev, kot so jih zbrali v Ljubljani klerikalci in liberalci skupaj. V svoji celoviti obravnavi politične zgodovine slovenskega prostora v dolgem 19. stoletju Melik ni hotel in tudi ni mogel prezreti, da je bil Trst drugo največje mesto avstrijske polovice z uradno
naštetimi 57 tisoč Slovenci. Tu seveda citira njegovo formulacijo, vemo, da v bistvu prepoznavanje pripadnikov, torej Slovencev ali Italijanov na osnovi takratnega popisa je sproža številne razprave, jih je sprožalo že takrat in ostaja še vedno seveda, ampak se ne bom spuščala sedaj v problematizacijo tega vprašanja. Leta 1910 so Slovenci, piše Melik, predstavljali 25% tržaškega prebivalstva oziroma 30% seveda, če se upošteva samo avstrijske državljane. Da je bil Trst po številu slovensko govorečega prebivalstva največje mesto, slovensko mesto je treba pripisati seveda, pravi Melik, tudi njegovemu gospodarskemu razvoju, a tudi učinkovitemu zaustavljanju italijanizacije, ki jo je analiziral v članku o razvoju slovenske nacionalno-politične zavesti 1891-1918. Njem je primerjal slovensko zajezito italijanizacijo v Trstu na Goriškem z germanizacijo na Štajerskem, Koroškem in Kranjskem. In ugotavljajo se, da so bili tako tržačani kot goričani uspešnejši pri zaustavljanju italijanizacije kot pa recimo štajerski in korošci. Tematiko tržaškega političnega predstavništva je še komparativno obdelal v razpravi The Representation of Germans, Italian Slovens in Ljubljana, Trieste, Maribor and other neighboring towns from 1848 until the Second World War. In zanimivo je, da po tem slovenskem prevodu se je izgubil, v slovenskem prevodu se je izgubil Trst, skratka razprava, ki, v kateri, torej v originalni naslovu, se nahajajo tri mesta, v slovenskem prevodu pač potem postane volilni uspeh Nemcev, Italijanov in Slovencev v Ljubljani, Mariboru in drugih krajskih in spodnje štajerskih mestih 1848-1927. V njej se je Melik prvenstveno ukvarjal zgodovino političnih strank, od konservativne in pro-avstrijsko orientirane stranke do liberalno-nacionalne italijanske stranke in še slovenske stranke oziroma političnega društva edinosti ter socialdemokratske stranke. Evidentiral je porast slovenskih volivcev kot tudi spremembe volilnega reda po razpadu Habsburške monarhije, ki so omogočile najprej vzpon socialdemokratov in uveljavitev njihovega političnega predstavništva, pozneje pa prevlado fašizma. Slovenski zgodovinik, ki jo je napisal s Ferdom Gestrinom, zgodovinopisni doprinos Gestrina je viden zlasti v obravnavi modernizacije in industrializacije Trsta, to pomeni v njegovom ukvarjanju zgodovino Trsta v prvi polovici 19. stoletja, je Melikovo predvsem obravnavanje političnega življenja v Trstu. Pa vendar je za omembe jugoslovanske socialdemokratske stranke in njegove vloge v tržaškem političnem in kulturnem življenju težko reči, kdo je bil avtor tistih pasusov. Vse bi glede na določene ideološke poudarke prej pomislili na Gestrina kot pa na Melika. V Melikovem pogledu na tržaško zgodovino izstopa skrb za obravnavo narodnostnih razmeri na slovenski zahodni meji. Zgodovina mesta mu je pomembna predvsem kot kraj vzpona slovenskega meščanstva in prizorišče nacionalnega spopada oziroma kot politična arena, v kateri slovenska elita poskrbi za zaustavitev poitaljančevanja slovenskih doseljencev. Za konec dodam, da Melika zanimajo mesta predvsem v luči politične zgodovine, mestoma k njihovemu raziskovanju pristopi z filigransko natančnostjo in zato se tudi spopade z raziskovanjem tako nekaterih demografskih procesov kot socialnih struktur. Nacionalni konflikt med Nemci in Slovenci, na primeru Trsta pa seveda med Slovenci in Italijani, pa vendarle ostaja, kot je zapisal Branko Marušič, Melikovo osrednje vprašanje, ki ga nenehno zaposluje. Hvala.